Ene par komadov je, ki jih v življenju, ki smo jih v življenju v bistvu zelo, zelo redko igrali s te plate. Celo eden je, ki ga nismo nikoli. In tudi tega bomo dobro zaigrali. Ta je zelo živalski. Se mi zdi, da na začetku, ko smo ga delali, bi mogel spasti čist drugače. Zato smo ga zakomplicirali, tako da se na njega zelo težko pleše. Ga je pa fajn igrati. In ga je fajn pržgati, sploh vpričo vas. Zmir za zmir. Ti ujaš hlavu.